Pozdravljeni. Ne strinjam se s Helmutom Markom, kar za mnoge izmed vas sploh ne bo presenečenje. A poglejmo si v naslednjih minutah, zakaj se z njim ne strinjam. Po smrti Nikija Laude je postal njegov rojak Helmut Marko, po mojem videnju, največji provokator znotraj pedoka Formule 1. In tudi tokrat se je izkazal za takšnega. Izjave Helmuta Marka so zmeraj izjemno odmevne in kontroverzne. A tokrat je ponudil neke vrste salomonsko rešitev na pereči problem, o katerem se pa malo govori v raznih medijih. Verjetno vam je znano, da obstaja spor med Formulo 1 Stefanom Dominikalijem in FIO Bin Sulayemom glede števila ekip v prihodnjih svetovnih prvenstvih Formule 1. Dominikali si želi število obdržati na 10. Medtem ko Bin Sulayem bi želel to dvigniti na 11 ali 12 ekip. In Stefano Dominikali ima seveda svoje razloge. Denar, ki se razdeli iz televizijskih pravic, bo ostal nespremenjen. Ukolikor se priključi 11. ali 12. ekipo, to pomeni manj denarja za vse. A po drugi strani obstaja velika želja novih ekip, da bi prišle v svet Formule 1 in znano je, kako pravzaprav politično lobirajo, na primer pri družini Andretti. A videli bomo v nadaljevanju, kako je Helmut Marko ponudil neko pravo salomonsko rešitev, a najprej bi rad podaril moje osebno videnje. Sam v tem primeru sem na strani Bin Sulayema. Formula 1 potrebuje 11. in 12. ekipo in to zaradi dejstva, ki ga vidimo že danes na štartnem razporedu. Prvič, mladi vozniki nimajo prostora, nimajo časa, da bi se razvili. Videli smo lep primer De Vrija, ki pravzaprav je imel 10 velikih nagrad časa, da bi pokazal nekaj, kar pravzaprav ni bil sposoben. V starejših časih bi imel morda celo sezono, da bi pokazal tisto, kar zna. A po drugi strani lahko vidimo, da vsako leto je prostora za novince vse manj in manj. Vrnila sta se Magnussen in Hülkenberg, dva voznika, ki sta bila, bodimo iskreni, odpisana. A to samo zaradi tega, ker imašta izkušnje, ker bosta domov prinesla rezultat, nekaj, kar pri novincih ni zagotovljeno. A obstaja še drugi razlog, zakaj bi bilo, po mojem osebnem videnju, pametno imeti več ekip v Formuli 1. Približuje se sezona 2026 in prihajajo novi dobavitelji pogonskih sklopov. In verjetno vsakdo izmed nas je nekako razumel, da vsak dobavitelj je pametno, da ima vsaj dve ekipi oziroma vsaj štiri bolide na razpolago. Drugače bo razvoj oviran. Premalo bo kilometrov in vsak odstop bo pomenil bistveno manj podatkov, posebej v tisti prvi začetni fazi. Zopet se bo lahko zgodilo, da tisti, ki bo na začetku napravil soliden projekt, bo imel takšno prednost, da ga drugi ne bodo sposobni dohiteti. To pa samo zaradi tega, ker bodo imeli na razpolago samo eno ekipo, s katero delati. In že danes lahko predvidevamo, da Honda, Audi in seveda Renault bodo tisti trije dobavitelji, ki pravzaprav ne bodo imeli druge ekipe. In sedaj smo videli, da verjetno dvig števila nastopajočih v svetovnem prvenstvu Formule 1 bi bil smiseln. Kaj pa denar?
Spomnimo se, da v svetovnem prvenstvu Formule 1 velja zgornja omejitev pri porabi proračuna. V tem trenutku ekipe, verjetno prvič v zgodovini, so za investitorje zanimive, ker domov prinašajo profit, zaslužek. Ne smejo uporabiti vsega tistega denarja, ki ga zberejo s pokrovitelji in seveda z nagradami, ki izhajajo iz avtorskih pravic, ki jih deli Formula 1. In to je zanimivo za zunanje investitorje, ampak videli smo, da za šport verjetno toliko ne. Sedaj se je treba ustaviti pri Helmutu Marku in njegovi salomonski odločitvi. Kot običajno v tem premoru, ko ni novic, Helmut udari svojimi izjavami in tokrat je predlagal družini Andretti, da je enostavno kupi Alpin. Tako bi ostalo 10 ekip v Formuli 1, ampak Andretti bi bili prisotni. In seveda po svoje Helmut Marko ima prav, ampak ostal bi še zmeraj tisti problem, ko bi imeli na štartnem razporedu premalo bolidov, tako za mlajše voznike, kot za vse dobavitelje pogonskih sklopov. In po drugi strani, kaj bo na to porekel Cadillac? Dobro nam je znana zgodba, o tem smo že govorili v mnogih prispevkih, da je družina Andretti navezana na to znamko, vsaj tako so govorili na začetku tega koledarskega leta. A po drugi strani, edini, ki bi jim lahko dobavljal pogonske sklope, je danes zopet Renault, ki bi prodal ekipo strukturi Andretti. In če smo iskreni, obstaja baje predpogodba prav med Renaultom in Andrettijem za dobavo pogonskih sklopov, ki bi jih v teoriji res lahko preimenovali. Ampak zakaj bi se Renault šel te igre, če pravzaprav sedaj ima svojo znamko in svoj pogonski sklop z pravim imenom? Ali bi zaradi tega prodali kaj več cestnih avtomobilov lastne znamke? Po mojem osebnem mnenju ne. Ampak pri Renaultu nikoli ne vemo. Spomnimo se, da pred nekaj časa so ekipo že prodali. Znana je bila takrat pod tistim malce neustreznim imenom Lotus. A vrnimo se k Helmutu Marku. Po mojem osebnem videnju, starosta pedoka Formule 1 je rad omenjen v člankih, ki se ukvarjajo s Formulo 1, in je rad nekako smatran kot nekdo, ki zadeve ve. A ne smemo pozabiti na neko dejstvo. Pred nekaj časa smo govorili o tem, da je Alpin že prodal določen odstotek ekipe v Enstonu zunanjim investitorjem. Celo hollywoodski igralci so pristopili v tej navezi in tako postali lastniki ekipe, ki bo morda res na prodaj v bližnji prihodnosti. Ampak tu obstaja še ena velika težava, na katero nihče ni pomislil. Prav že prej omenjena avantura pod imenom Lotus se je za ekipo z Enstona končala klavrno. V sposoben kader je odšel in tehnološko so začeli zaostajati. Še danes se niso pobrali od tistega šoka. Pravzaprav v dneh velike nagrade Belgije smo zopet bili priča čistki pri ekipi Alpin. Ukolikor jo res želijo pri Renaultu prodati, se moramo vprašati, kaj bodo pravzaprav prodali. Samo ekipo, infrastrukturo, ki ni na vrhunskem nivoju, ali tudi ekipo, ki bo imela kader sposoben izdelati vsaj konkurenčen bolid Formule 1. In prav slednje je bistveno vprašanje. Bodo pri Renaultu investirali v ekipo, da bodo pritegnili tehnike in na to vse skupaj prodali nekomu, kot je na primer Andretti, ali bodo na prodaj dali samo neko prazno lupino? In tu se poraja še tretje vprašanje. Če bodo investirali in pritegnili pravi kader,
zakaj bi sploh ekipo prodajali? Namreč, ukolikor združijo prav kader za malce izboljšeno infrastrukturo, bi lahko pod lastnim imenom nastopali. In tudi to je eno izmed vprašanj, na katerega odgovor v tem trenutku nimam. Ampak moje mnenje je, da pravzaprav je bolje odpreti vrata novim ekipam, kjer pa sem še zmeraj mnenja, da pri Andretiju nimajo tistega potrebnega kadra, tistega potrebnega znanja in seveda ustrezne infrastrukture, da bi kar tako vstopili, kot si mislijo ali pa kot pravijo. A o tem smo že govorili pred približno 6 meseci v seriji prispevkov, kateri prvi je imel naslov Veliko krupa za nič, bližnjica je kot običajno tam zgoraj. A za danes, glede te izjave Helmuta Marka, ki izgleda izjemno modra, a konec koncev ne pove nič, bo to pa vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.